Sred v danc? Ena izjava, zavest. Na hitro. Zavest? Zavest. Sem človek brez vesti, kaj mi reče. Ne, fino je. Prišli smo na morje, prepeljali smo se po tako hudem dežju. Vzel sem si odmor, ne izkoristim to, da povem vsem fanom, kajti pripravlja se nov projekt edinega pravega slovenskega ruralnega dueta Sad Žama. In zdaj, ko smo mi tukaj, Sadaš in še par kolegov pospešeno delajo bite, tako da smo sredi ustvarjalnega procesa, pa smo prišli še sem na malo stand-upa povedati. To je bil drugi projekt, že, ne? Nekaj sta že... To je 4-5 let nazaj je bil Božič po domače, zdaj pa lahko ponosno najavimo Poletje v getu. Poletje v getu? Tako je. Ki se pa zdaj vas snema, oziroma ki se dogaja geta getu? Studio... Kako že, čakaj, moram... Studio Genc, ki je Genc Records, ne, ki je dejansko en flat na Fužinah. Tako da, Fužine geto torej. Čisti, pravi geto, ampak mi da bova pokazala eno drugo prizmo tega geta. Se pravi, ne tisto, skozi katero je gledam večinoma, ampak na en svoj način, tak ruralni mogoče. Super, hvala. Ni za kaj.